večer. Ja. Dober večer. Jakob je padel čisto ven iz vaje. Tako, evo, začnimo teden z Lili Sorum. In Jakob Kapusom. Couch edicija. Tako. Edicija na kauču. Edicija na kauču. Čeprav Valentinovo bi bila lahko edicija v posteli. Sam to ne vem, kako bi šlo. Ja, da takoj razjasniva vsem tistim, ki ste meni vsa ta leta pisali, kako smo lepi par, nismo par, mislim, smo lepi par, prijateljski par, ampak ja. Valentinovo bo pa preživelo vsaj. Vsak zase. Tako je. Ker je v bistvu super, ker danes smo 13. karmično število ljubezen. Ja, to je super, karmično število. Super je, da bo Valentinovo, no tudi jutri karmično število. Pa še enkrat, fajn je, da se danes dobimo na kauču in pogovarjamo o teh stvarih. Si kaj nam pa na plano pritegne naše strahove in nesigurnosti, če ne ravno ljubezen, odnosi in take stvari, kaj ti praviš? Ja, vedno. Jaz mislim, da se zelo težko razvijamo samo in izključno sami. Oziroma se lahko, ampak odnosi vedno pospešijo naš razvoj kot osebe. Tako da, ja, ni vedno lahko. Pa ni vedno lepo, počasih je boleče, pa se mi zdi, da je pomembno razlikovati, kaj je ljubezen, pa kaj je odnos, pa kaj so pričakovanja, pa bom rekla tudi kompatibilnost in različnost med nami. Ja, bolj, ker razumeš svojega partnerja, bolj, ker razumeš sebe, potem lažje sestavljaš mozaik skupaj. Lili mi je večkrat pomagala pri tem, vedno, ko se zatreskam ali pa kaj takega. Idem na kavo z listov papirja in takrat že ve, koliko je ura, in ti ne rabim povedati. Sam kuli dobimo roke. Ja, in mogoče se zdi komu ful čudno, ampak vedno, ko se že na prvem zmenku, vedno vprašam za datum rojstva. Tako da veste, če vas Jakob vpraša za datum rojstva, pomeni, da ste mu všeč. Če vas ne vpraša, ne sreči prihodnjič. In potem gremo s temi podatki do Lili in potem Lili računa. To je res, to za mnogo ljudi velja, ne samo zate. Ampak meni to samo potrditev, da nam deluje res neko orodje, ki nam lahko pomaga. Če bi ti iz tvoje izkušnje na drugi strani rekel, kaj je tisto, kar je mogoče znotraj odnosov bil največji doprinos numerologije? Tako, kot sem na začetku rekel, razumevanje v resnici in kako pač postopati v določenih situacijah. Včasih je mogoče celo na začetku najbolj zapleteno, ko skoraj nič ne vemo o človeku, ki ga spoznavamo. In je mogoče včasih vedeti, kje so tiste prave tipke ali pa kaj človeku, ki nam je všeč, pomeni, kako se bo odzval na določene zadeve, lažje sprejema čustva, lažje sprejema racijo. Tukaj mi ne govorimo o manipulaciji, ne govorimo za tem, da jaz njemu dam nek čarobni načrt, ki bo zaljubljen vate do konca dni. A drugače lahko? Vprašaš za prijatelja? Ja, tako. Ja, no, vsako znanje se da manipulirati. Zdaj, a pa resnično imaš kaj od tega? Meni osebno se to zdi prazno, če zdaj nekoga ukanjim v to. Ne, nima smisla, ker človek mora biti s tabo. Tako, z neko iluzijo tega, kar jaz hočem, da ti misliš, ali nekdo misli, da jaz sem. Pa ne gre za mislim, jaz ne pridem k tebi zato, da mi daš navodila, da sebe spremenim, ampak pač, da lažje razumem človeka po odzive na drugi strani. Ko sem rekel, sploh na začetku, ko ne poznaš nekoga, si lahko marsikaj interpretiramo in razlagamo. Ja, seveda, samo na podlagi lastnih izkušenj. Tako, tega, kar mi potrebujemo, česar se mi želimo, pa kar smo bili mi mogoče upečeni. Se mislim, sploh v zadnjih letih je bilo ogromno tega, da izhajamo iz svojih razočaranj in jih kar malo lepimo na novo osebo, čeprav nam ta nova oseba ni nič hudka. Še ne naredila. Kot vidite, smo strašno pozitivni. Veliko je tega, se mi zdi, projiciranja samega sebe in naše preteklosti. Sploh se mi zdi, od 2020 do 2022 ogromno tega. Tudi korona je veliko naredila, da zaprtost, umitost, razmejevanje, obsojanje, sovražni govor in tako naprej. Kaj bi ti rekel mogoče z tvojega vidika, kaj je tisti čarobni napotek za vse tiste, ki so mogoče mnenja, da ljubezni za njih pa ni? Tudi tega jaz veliko slišim zadnje čase. Pa se mislim, da gremo vsi čez obdobja v življenju, ko mislimo, da se nam nikoli več nič lepega ne bo zgodilo. Ja, in malo traumiramo in tako, tudi jaz nisem izjema, absolutno ne. Vsi, jaz mislim, da to je popolnoma človeško. Smo gor, pa smo dol, pa smo levo, pa smo desno. Mislim, da je najboljše navodilo, kadar se znajdemo v kakšni takšni situaciji, da spustimo pričakovanja v resnici.
Ker kadar imamo hrepenenje po nečem, pač to že vemo, kako to zgleda, kaj bi moglo biti, kako bi se moglo zgoditi. In če pač gledamo samo to in iščemo samo to, veliko stvari. Seveda dobrih lahko spregledamo. Ja. Bi pa mogoče tukaj podarila, eno za pričakovanje, drugo za pa standardi. Čisto vse nam pa zdaj ni treba sprejeti, se pravi manipulacije, reži, skrivanje, varanje, nasilje, nespoštovanje in tako naprej. Razlikovati to dvoje, eno so pričakovanja, drugo je pa nek standard, pa neko spoštovanje, pa osnova, ki bi mogla biti v odnosu. Jaz pričakovanja vidim predvsem kot neke zgodbice, no? Tako da nekaj pa pač kakšne vrednote imamo kot ljudje, ja, kakšne vrednote imamo kot ljudje in kakšne odnose si želimo, ampak tukaj bolj govorimo o tem, kako, ne kaj. Ne? Mi smo prevečkrat obsedeni s tem, kaj, kakšno, ampak kako, ne? Kako se bomo počutili znotraj odnosa. Če o tem razmišljamo, pa to se mi ne zdi slabo. Potem razmišljamo o standardih, če imamo pa neke divje ideje, kje bi se mogli zgoditi, pa tako, no, tukaj pa... Kaj pa kako, ker to smo nekje na internetu prebrali. Pa veliko filmov smo si pogledali. Seveda, hollywoodski filmi imajo pa ja prav. Vedno. Ja, vedno. In vse Odjadraš, tako se... Jaz sam čakam, da se zdaj gledam noter v ekran, kdaj se ti bojo vampirski zobje pokazali. Jaz se trudno. Rožičke sem tudi pospravila, ti pa... Jaz znam enega. Ja, poznavanje sebe je tisto, kar je pomembno. Se mi pa zdi, da se sploh na Valentinovo, ne take praznike, marsikdo počuti osamljenega, če je sam oziroma ni v odnosu. Kljub temu, da marsikdo je v odnosu, pa se lahko počuti osamljenega. Ja, takrat vemo, da ne smemo biti v tem odnosu. Ali res? Ja, po moje ja. V teoriji, tako mi je zanimivo, v teoriji marsikaj vemo. Če pogledam zadnje 3 leta svetovanja, analize odnosov, ki jih delam v zadnjih 3-4 letih, so tako nenavadne, kakšne zgodbe so tako žalostne. Ko bi nareč prijela osebo, bi rekel, toliko si čudovita oseba. Celo življenje imaš pred sabo. Zakaj? Ostajati nekje, kjer se počutiš ali ujetega, ujeto, nespoštovano in tako naprej, nezaželjeno. Pa je ogromno tega, ko nekoga vprašaš, ali lahko, zadnjo sem delila vodilo, ali lahko zdrava ljubezen do sebe in odnos obstajata brez spoštovanja, iskrenosti in tako naprej. In seveda se vsi strinjamo, da ne. Ampak ustrajamo pa še zmeraj v takšnih odnosih. Ja, a ni to zanimivo, zakaj? Ja, ne vem, en zelo pameten gospod, ki sem ga pred časom poslušal, je rekel, da ljubezen ni dovolj. Da ljubezen ni v resnici dovolj, je treba še precej več za odnos. Tako da... Ali je kjerkoli ljubezen dovolj? Če pogledamo, če gre pa zdaj mogoče v kakšen drug kontekst, starši imajo svojega otroka radi, ampak morajo vedeti, kaj je dobro vzgoja, pa kakšnega otroka imajo. Verjetno, ne? Absolutno. Mislim, pač bolj kot poznaš nekoga, več se s tem ukvarjaš, lažje pristopaš k tem stvarem. Tudi v prijateljstvih. Se en Absolutno. drugega poznamo, pa se temu prilagodimo. Ne? Pa zdi se mi tudi tako, da smo smešni s tem poimenovanjem ljubezni. Ja. Ko nekdo reče ljubezen, pač vsi vidimo samo, kako nam brbota v trebuhu in kako v nezavest padamo. Ampak to je samo en tak zelo Brala sem knjigo, mehen delček ljubezni. Pa ne vem, če sploh vedno je samo ljubezen. Knjiga V opoju Narcisa čudovito opiše naše zamenjevanje oziroma interpretiranje intenzivnosti kot ljubezni. In če pogledam zdaj pa izključno v numerologijo, ogromno delam z ljudmi, ki pravijo, to je zihar karmično, to je tako močno, to je močnejše od mene. Toksični odnosi nam dajo ta občutek. Isto kot katerakoli odvisnost, če si ti odvisen od trdih drog, imaš tudi občutek, da je, ne vem, heroin močnejši od tebe. Absolutno. Tam smo zajadrali v prvih 10 minutah. Zanimiva je ta intenzivnost, pa kako jo doživljamo. Velikokrat nima nobene veze z ljubeznijo. V bistvu mnogokrat je lahko to samo nek skoraj ne traumatičen odziv na prejšnje izkušnje, kad čutimo to močno in se čisto potem odklopimo neki... Ali poistovetimo z neko večjo izkušnjo in potem kar pričakujemo, da bo znova isto. V tej knjigi je to res fantastično opisano. Jaz mislim, da velikokrat se ujamemo v to. Tudi sicer v življenju, ne samo v ljubezni. Če se enkrat orenko pečeš, tudi če s kolesa dol padeš, boš naslednjič veliko bolj previden. Ja, pa tudi kaj je ljubezen. Ne vem, koliko od vas se kdaj usede, pa dejansko razmišlja o tem, kaj bi lahko bilo, ampak enkrat sem prišel do spoznanja v resnici, da ljubezen je tam, kaj je zelo mirno, pa zelo toplo,
Ki si občutek, da si doma. Pa tako zelo varno, v resnici ni nobene drame, ni nekega wow, bum, petarde, vse to. To ima mogoče malo več povezanosti s privlačnostjo, po mojem. Ja, pa strastjo. To si lahko strasten tudi po 20 letih odnosa, še vedno. Absolutno. Ampak je treba pač ločiti te dimenzije ljubezni. Kaj je. Ja, tako. Zdaj pa, ko gledamo hollywoodske filme, ko sploh nadaljevanke in tako naprej, vse mora nekaj padati z neba, se bleše. Vsakič mora biti ognjemet zraven. Čist, ja. Tako da. Pirotehniko so sicer marsikaj povedali za novo leto, ampak mi se ne damo. Kako pa razločevati ta občutek varnosti ali občutek otopelosti? Oziroma občutek, ko se morda zapremo zato, ker se nam to zdi bolj varno, ker smo bili, ne vem, 2-krat, 3-krat opečeni. Samo to ni varno v resnici. Seveda, da ni, to ni varno. To pravim, kako ja, pa to? Mislim, varno je, če se zdaj jaz sama vase zaprem, zdaj se odločim, da zdaj bo tale poštarček moj partner od zdaj naprej poštar, pa ja ne bo prizadev. Meni se to zdi fantastično varno. Ja, ampak si srečna, ko si tako zaprta, to pomeni, da ni varno, pač sama sebe škoduješ, to je zelo preprosto. Ja, ampak sami sebe ukanemo. Ja, ukanemo, preprečujemo se v različne stvari, ali pa čisto podzavestno, to je res. Ja. Ko smo nedostopni, pa ko se zapremo, v resnici nehamo živeti, tako da tam ni nobene varnosti, tam samo korakamo proti. Če ta ne, iz katerega izhajamo mnogokrat, ker se zdaj jaz počutim bolj močen, ali pa ker se jaz počutim, da imam kontrolo v rokah, ali pa da je pa moje in tako naprej. Se mi zdi, nam velikokrat naredi škoda, ampak po drugi strani pa ogromno ljudi, ki pa težko reče ne. Ja, se to je, ljudje mislijo, da so si te ljudje, da je to zelo različno, ampak v resnici gre za isto palco, ne samo na drugi strani. To je čisto ista energija v resnici, samo pač drug pol te energije, tako da... Ker izhaja iz strahu. Ja. Kakorkoli obrneš, to potem izhaja. Ali strahu biti sam, pa nujno potrebuješ, ali pa pač iz strahu po bližini, pred bližino in potem pač zaradi tega ostaješ sam. Tako da, mislim, da se ljudje nasplošno vedno bolj bojimo bližine. Misliš, že korona tukaj imela kaj zraven? Jaz mislim, da celoten trend, kako se razvijamo kot človeštvo v zadnjih nekaj desetletjih. Tudi recimo vpliv interneta. Ja, absolutno. Danes je vse takole, ali? Pač toliko imamo možnosti, kako se lahko zapremo v svoje svetove, ki niso resnični svetovi, pa ne rečem, da je narobe. Ja. Sam kaj tisto, česar se želimo... Ampak hitro prestopimo mejo. In potem, ko smo zaprti v te svoje svetove, v te svoje zgodbe, to dejansko nima nobene prave veze z resničnim življenjem. Tako da... Ja. Znova filozofirala. Eno vprašanje. Kaj te največkrat v bistvu vprašajo, ko pride do ljubezni? Tega je bilo zadnjih letih ogromno. A bo kdaj kaj boš? A pa je on res tak? A pa se ne bo spremenil? A pa je to res? Tako se mi zdi, ogromno je nekega upanja po spremembi, kljub temu, da sama dejanja, sam odnos, sama oseba upanja niti več ne daje. In tukaj se mi zdi žalostno to, ker sebe nimamo dovolj radi. In potem veliko, kad slišim nazaj stavek, ampak jaz ga imam rada. Jaz vem, da mu lahko z mojo ljubeznijo pomagam. To je že res do neke te mere, ampak če na drugi strani je nekdo, ki pa potem izkorišča to, da je pač, zdaj govorimo o ženski vlogi, ampak ne glede na spol, tako, veliko je tega, veliko je vztrajanja v odnosih, ki so že zdavnaj umrli, namesto da bi si nalili čistega vina. Jaz v resnici ne verjamem v ta pomagati. Ne, se ne moreš. Ti lahko še tako zelo vztrajaš nekje okrog nekoga. Pač jaz kot partner se mi zdi, da lahko stojim ob strani, na poti nekoga, ampak da sem pa jaz iniciator spremembe, ali pa da se od meni to ne obstaja. To je pač neka takšna iluzija. Saj smo bili vsi v takšnem odnosu, zihar, ko smo reševali nekoga. Pa razumeli, pa tako, pa se po eni strani žrtvovali, po drugi strani smo se slikali kot veliki. In kaj se pa vedno zgodi? Da smo jezni na koncu. Vedno smo jezni. Mi smo naredili to pa to, zato ker to pač ni način. Pa če smo zelo realni, v marsikateri situaciji, ne bom posploševal do vseh, ker ni res. Seveda, ker niso enako. Ja, ampak v marsikateri situaciji se nam potem zgodi, da se čist in popolnoma zgubi
izgubimo spet v tej neki lastni zgodbi in v trenutku, ko mi želimo zelo pomagati, takrat mi partnerji v resnici ves čas sporočamo, jaz sem boljši od tebe. Absolutno. In kdo si želi biti, pač pol nista partnerja več, pa gremo kar hitro v te očetovske mama vloge in te zadeve. Tako da pač, ne vem, če se vprašate, si želite biti v družbi človeka, ki imate občutek, da on misli, da je boljši od vas. Pa ne rab tega reči, že po svojih dejanjih, pa lahko je zelo dober, pa zelo pomaga, ampak koliko ljudi, vsak ima v življenju nekoga, ki mu to hoče pomagati, pa reče, da je plis ne mi pomagati. Tako da tukaj je zelo zanimiv, ena od dinamik v odnosih, ki je zelo zanimiva. Pa znova sebe tudi pri tem izgubimo, tudi tega je veliko. Tako zelo hočemo pomagati drugim, tako zelo nas skrbi, kaj druga oseba rabi. Da se ne ukvarjamo sami sabo sploh. Sploh, pa tudi ne samo v ljubezni, tudi tako, koliko smo mi vsi pametni, kaj bi mogel sosed narediti, sodelavc narediti, ne vem, to še vse, kaj vse bi mi naredili na njihovem mestu, pa spet ni nujno, to je znova neko pospraševanje, spet neka ta pozicija, jaz sem bolj pameten kot ti. Kar se mi zdi pa zelo zanimivo v zadnjih letih, kar opažam, ta naša definicija partnerstva, kako zelo se jo lahko upiramo, ampak definitivno je definicija naših staršev kot partnerjev. V nekem podzavestnem nivoju je osnovna definicija, kaj partnerstvo je, to, kar iz otroštva prinesemo. To smo se naučili. Ja, in potem, ampak zanimivi smo mi, ker kljub temu, ko to vemo, pa se trudimo delati na sebi, kako zelo hitro pademo nazaj v to zanko, da nekdo šele, ko se prične obnašati, tako kot naš starš nasprotnega spola, nam postane zanimiv kot partner. Tudi te dinamike vidim zelo veliko v zadnjih letih. Mislim, pač moramo se vsi zavedati, da v resnici, spet ne bom rekel za vse, ampak za večino, pač prva največja ljubezen vseh nas je mama in druga je potem oče, in pač... Duda. Ni čudno, da pač so mogoče takšni partnerji potem tudi privlačijo ali pa neke lastnosti, hkrati pa smo rasli s tem odnosom gor in na ta način se mi naučimo na podzavestnem nivoju razumevati ljubezen. In pač ogromno vzorcev, ogromno reakcij, ki ne vemo, od kje prihajajo, zakaj nas je pa zdaj kar tega strah, ker je nekdo nekaj rekel ali pa v tej situaciji. Pa smo mogoče lahko že tako zelo, jaz že ne bom tako kot moji starši, ampak naša podzavest je še vedno tam. Se mi zdi pomembno, da nismo jezni nase, kadar se nam to zgodi. Absolutno, pa tudi ta pristop, da smo jezni nase, ker smo tako kot svoji starši, se mi zdi zelo v resnici zgrešen. Jaz sem boljši kot moji starši. Ja. Jaz sem pa bolj zrel, pa pameten, pa načitam. Kakorkoli obrnemo, pa karkoli so naši starši v življenju počeli, vedno ima vsaj na 20 let izkušenj. Več in 20 let živijo dlje na tem planetu, tako da nekaj jim gre verjetno dobro. A zdaj si rekel, da si 20 let star. Približen. Plus minus ena siva kocina. Ja, sigurno, pa ne glede na to, da so v drugačnih časih odraščali, da so bile sigurno tudi razmerje drugačne, ampak odnos kot odnos, neka osnova je poseben odnos. Tako da mogoče niso imeli čisto vse narobe. Absolutno niso imeli narobe. Starši me niso podpirali, moji starši so bili taki, veliko je tega prelaganja znova na nekoga drugega. Mislim, pač dolžnost starša je absolutno, da maksimalno poskrbi za svojega otroka po svojih najboljših močeh, ampak ko smo enkrat stari, toliko kot smo stari... Znamo potem mi sami za sebe poskrbiti. Seveda, pa je čas, da smo enkrat 18, 19, 20 ali pa še kakšno leto zraven, je čas, da prevzamemo odgovornost zase. Če pa moj partner tako grozen, ti to sploh ne razumeš, koliko sem jaz pot. Ja. Iz vloge žrtve... Druga vloga žrtve. Koliko krat to copy-pastamo potem. Ja, no vse. Vedno se nam zgodi taka pa taka oseba, vedno se nam zgodi tak pa tak odnos, da me zdaj vzeli moč nazaj v svoje roke. Je pa dejstvo, da če se vrnem k staršem, ki gledamo njihove odnose, ki vplivajo na naše razumevanje ljubezni, na naše nadaljne odnose, se moramo zavedati, da mi kot otroci nismo videli vsega in nismo razumeli vsega. In te zgodbe, ki jih imamo mi v svojih starših, koliko so se imeli radi, na kakšen način so se imeli radi, ali je bila tam ljubezen ali ni bila, v resnici ne vemo. Pojma nimamo, so samo neke slikce, ki smo si jih v glavi sestavili. Očitno so se imeli dovolj radi, da smo mi nastali, kar je pač zelo, zelo, zelo veliko. To je pa lepo povedano. Ja. In pa zato moramo biti hvaležni. Res je. Ja. Če ne bi bilo dovolj ljubezni, ne bi bilo nas. Ja, to je res, to si zelo lepo povedal. Ja. Vse bi sveta, da ti moram priti tudi na sobo.
Potem je pa vprašanje, če znamo mi sami sebe imeti dovolj radi. Pravzaprav mislim, da je to največji izziv znotraj vseh odnosov. Ali je zdaj važno, da te na Valentinovo povabi na zmenek? Ne, to nima veze. Da te ignorira prej en mesec in pol. To nima veze. Pač vsi vemo, da v takšnih situacijah, ko čakamo na trenutke, ko se bo nekaj zgodilo, smo pač 14 dni zelo slabe volje, pa smo dobre volje pol ure, pa gremo spet nazaj v tisto stanje, ki nam ni glih najbolj prijetno. Tako da ne vem, zakaj se verjetno toliko hrepenimo vsi po ljubezni, da smo pripravljeni v določenem trenutku v življenju marsikaj požreti za to. Pa sploh ne govorim, da so na drugi strani slabe osebe. Pač takšni so, kot so. Tako. Samo mi hočemo, da so nekaj, kar niso. Tako da... Ja, takrat ne gre glih najboljš. Pa če smo že glih pri ljubezni, sem se zelo pripravljena na današnji pogovor. To je ena takšna zvezek, kamor zapisujem zanimive domislice, kadar kaj razmišljam. Kje si ta zvezek dobil, ker je čudovit? Dobil sem ga za darilo. Od nekdanje ljubezni. Tako da, ja, in ko sem razmišljala o ljubezni, ko sem že govorila o razumevanju, pa kako vidimo ljubezen, sem se spomnil, da sem pred enim letom, pa še enim mesecem zapisal, da ljubezen da ne smemo ljubezni gledati predvsem kot odnos do nekega človeka, da ljubezen bi mogla biti na nek način naše stališče, vrednota, usmerjenost, naša značajska karakteristika, ki nas določa, kako smo povezani s svetom, pač naš način delovanja, kako delujemo na celoto, ne samo kako delujemo na enega človeka. Torej, če povzamem, da če ljubiš samo enega človeka in si v bistvu grd in brezobrazen in ne najbolj prijazen in neljubeč do ostalih, v resnici pač ne ljubiš. To je res. Ampak si v bistvu samo na nek način simbiotično navezan po teh zadevah, ki sem prej govorila, in pač deluješ iz strahu. Tako da, če ne zmoreš najti ljubezni do vsega okoli sebe, da ni to tvoj način delovanja, pol, kadar se dogaja to z eno osebo, samo gre prej za neke vrste razširjen egoizem mogoče, tako da, ker mora biti pač po naše in mora biti tako in samo ta oseba lahko to zadovolji in pač ni res. Ravno to sem hotela reči, hitro se to jamemo. Ob tej osebi se počutim tako, ta oseba zna to, ta oseba... Ja, ampak se jaz tako počutim, ne vem zakaj, vedno mislimo, da se počutimo zaradi nekoga drugega tako, pač to vsi tako razmišljamo več ali manj. Kadar smo na playbacki, če se ne usedemo, če nas nekdo nafocne, ali pa da se sami v steno zaletimo. Pač gremo najprej v to, ona je ta občutek, ni ta občutek, je naš občutek. Naše odzivanje na to osebo. Tako da v bistvu bodimo doprinos, ki si ga mi želimo dobiti. Ja, pač če ne deluješ, tako težko dobiš nazaj. Pač to je preprosta fizika. Vse te novodobne knjige o duhovnosti in vse to, kar je napisan, je v bistvu zelo preprosta fizika. Energija gre v eno smer, energija pride v drugo smer. To je tako zelo preprosto. Če izzivaš, boš dobil odziv in tako naprej. Se lahko je res bolj simpel. Mi si ga znamo pa tako lepo zakomplicirati, da nam je kar zaploskati vse tako časa. Ja. Kaj nas pa čaka na področju ljubezni, tako na splošno? Letos ogromno resnice, v letu 2024 ogromno prepoznavanja samih sebe. Točno teh podzavestnih vzorcev, o katerih mogoče ne bi pogledali, svoje resnice, tuje resnice, razumevanja drugega. Sem vsem optimistična, da bomo razkrili neke mehanizme, po katerih funkcioniramo, ki so nezavedni in si želim, da bi jih znali sprejeti. Mi se pa tako hitro borimo proti stvarim, borimo se proti svojemu strahu, borimo se proti razočaranju. Veliko je tega proti in seveda, če si ti v neki tej poziciji, to tudi prikličeš nazaj. Določene stvari mogoče v tem življenju niti ne bomo predelali, ali pa jih bomo predelali samo do neke stopnje. Absolutno, ampak tudi ta način, kot si rekla, vsi se toliko ukvarjamo s svojo temo. Toliko močno se borimo proti svoji temi, pa naj bo to karkoli vsak ima.
Da smo pač Vsi se še učimo, vsi še nobeden vsega ne zna, tudi to ne bi bila poanta. Tako, ampak toliko smo fokusirani na to temo in pa se čudimo, da tema prehaja. Zato, ker pač brskamo po temi, samo po temi. To ne pomeni, da ignoriraš to ali pa da se s tem ne ukvarjaš. Ampak da smo malo zaljubljeni v te svoje teme. Pa se smo, kako je lažje. Ja. Ker pa imamo to travmo, pa ono travmo, pa malo tekmujemo med sabo, komu je hujš, tako cajta. Pa tako se mi zdi, da pač v to pogledno nas čaka veliko resnice. To je vedno dobro, v resnici, ne? Ampak ponavadi tudi malo boli, ne? Ampak na koncu je dobro. Jaz to primerjam z zdravnikom, jaz sem super zdravnika. Ampak bi šla reči veterinarju, da me dajo spat, pa da pol enkrat pridem domov. Ampak je v bistvu res podobno. Se tudi tam nam je treba malo povrtati, pa spucati tisto, kar je zdaj v redu. To je pa isto, če bi življenje gledali kot proces razkrivanja, pa ne osredotočenja na tisto, kar je narobe, ampak osredotočenja na rešitve, na spremembo, na rast, na razvoj, na ljubezen, na to, da smo tudi do sebe strpni, tako kot do drugih. V bistvu prav uravnovešeni. Se v naravi v bistvu išče harmonijo, išče uravnovešenost. Samo mi se včasih gremo, jaz sem boljši kot ti. Ja, mi imamo ta čudoviti ja. Ki lahko dela čudovite in krasne stvari, je lahko pa tudi... Vedno je ustvarjala, dan pa ne gre nikoli na počitnice, to vlake na dopust poslali. Ja. Včasih je fajn. Ja. Ali kakšna dobra meditacija. Ampak je pa res, ker pa je dokazano, naš škripne, ko smo na frišem zaljubljeni. Mogoče tudi zato iščemo potem te prve trenutke zaljubljenosti, razburjenosti in tako naprej. Ampak zaljubljenost pa ljubezen sta spet dve. Absolutno. Različni. Zdaj se je kar zaletel se je. Tako je mogo. Ja, sigurno. To sta dva zelo različna pojma. Tako da, leto resnice, pa se, če smo iskreni sami do sebe, je tista bolečina predvsej bolj drugačna, kot tista, če se dajemo zaslepljeni ali pa ker nočemo videti resnice v eno in isto situacijo. Tisto definitivno bolj boli. Zato, ker tista bolečina se konstantno samo poglablja in širi, raste. In razvije še na druga področja, potem ne samo na en odnos. Ko pa vidiš resnico, pa zaboli, pa se pa lahko začne celiti. Ti tako, ko bliž, vse ga moraš dati dol, ja. Da ravno spucaš pa poskrbiš. Ampak če se hočemo zaceliti, pač vedno ljudje iščemo eno stvar, ki ne bo bolela, ampak pač, ko se motamo ven iz teh svojih zablod, vedno boli. Ja, itak. Vedno boli. Ampak lahko boli tako, da se potem zdravi, ali pa lahko boli tako, da še bolj boli, pa še bolj boli, pa še bolj boli. Sam mi tudi smo taki, zdaj tudi hrasta, ko se zdravi Srbija, ne? In se nam včasih ne da dopovedati, moramo praskati, pa še enkrat odpreti, pa še enkrat pogledati, pa po možnosti z umazanimi rokami, da se ja še enkrat okuša, ne bi gnoj mi teče. Velikrat sami sebi kompliciramo življenje po nepotrebnem. Res je. No, večer pred Valentinom. Kje boš za Valentinovom? Vem pa ne povem. Pa ti? Upam, da kje bo ful lepo. Imam nekaj idej v mislih. Ja, imam nekaj idej v svojih mislih. Upam, da se lepo izteče. Upam, da se tudi vam lepo izteče. Tako, za vse. Pa ne bo vsak dan Valentinova. Glede na to, da Valentinova tudi pade na karmični datum, ki ironično simbolizira celo nagnjenost k varanju, ne bo vsak dan Valentinova. Res zanimivim podatkom smo zaključila tole danes. Ja. Tisto vsako leto govorim, tako da verjamem, da vas kdo to že ve. Ja, zelo ponesrečen izbir. Mogoče so ga za nalaž dali takrat. Čisto možno. Petka je marketing kot seštevek. V bistvu je naš 12.3. Gregorjevo, ko se ptički ženijo, mnogo bolj prijazen ljubezni datum. No, če ne drugega pa govorimo na ta dan o takšnih stvareh, kot sva midva danes klepetala. Pa dajmo ne Valentinovo gledati samo kot na zaljubljenost, ampak dajmo gledati kot na ljubezen in ljubezen lahko usmerimo do čisto vseh ljudi, ki so v naši okolici, vseh živih biti.
ki potujejo z nami po tem planetu. Tako, res je. Pa tudi v tujini, samo v Južni Ameriki, tudi da morajo misliti, da dan ljubezni in prijateljstva, ne samo ljubezni. Tudi če nimamo partnerja, če nimamo fanta pa punce, to pomeni, da nismo vredni ljubezni, ali pa da Valentinova ne bomo praznovali, pa sami sabo, če je že. Ampak kaj manjka prijateljski ljubezni? Vsi imajo, upam, da ima vsaj večina med nami nekoga, vsaj enega prijatelja. Ja, in to je ena izmed najlepših ljubezni, kar obstaja. Tako da, precej bolj brezpogojna po mojih izkušnjah do sedaj. Mogoče bo v naslednjem odnosu kaj boljše. Bomo ga zaslišali v naslednjem Valentinovem. Ampak je veliko krat je prijateljstvo veliko bolj brezpogojno. Brezpogojno, tako. Mogoče z manj pričakovanj, kaj naj bi ta ljubezen bila. Samo smo drug za drugega. Tako da, hvala ti, da si moj prijatelj. Z veseljem. Vam pa želimo čudovit večer pred Valentinovim, Valentinovo in vsak trenutek za tem. Lepo se imejte.